Bog je ustvaril živali na kopnem, v vodi in v zraku. Določil jih je, da služijo človeku. Živali so nekako vključene tudi v Božji odrešitveni načrt. Na Noetovi barki so bile tudi živali. Zaveza, ki je Bog sklenil z Noetom, velja na nek način tudi živalim. Jagnje je bilo že v stari zavezi nosilec Božjih obljub. Velika riba je rešila Jona. Živali sodelujejo v pokori, ki jo je oznanil Jona. Krokarji so hranili Elija. Tudi nekateri svetniki so zelo povezani z živalmi in so njihovi zavetniki. Zaupno se jim priporočimo in s poduhovljenim odnosom do Božjega stvarstva bodimo dobri oskrbniki Božjih darov. Prosimo te, da na priprošnjo svetega Štefana varuješ to živino. Pred boleznimi in nezgodami nam pa pomagaš, da bomo živino lepo ravnali in za njo skrbeli. Naj se veselimo vsega, kar si ustvaril, po Kristusu, našem Gospodu. Molimo, o Bog stvarnik in delivec darov, ljudem si v potrebah in v težavah dal pomoč tudi živali. Po priprošnji svetega Štefana te ponižno prosimo, naj te živali dobro služijo svojemu namenu in razveseljujejo naše življenje, da bo tebi v čast, zdaj in vekomaj. Amen. So jih uporabljali naše očetje, ampak predvsem za rejo, nekaj pa se najde tudi za rekreacijo, sprostitev. Vse to pa spremlja skrb in veselje dobrolepih živali. Ob koncu leta je čas, da se zahvalim vsem, ki ste nam kakorkoli pomagali v letošnjem letu. Posebna zahvala pa aktivnim članom v sodelovanju na raznih prireditvah, s katerimi predstavljamo konje, delo z njimi, konjeredsko društvo, naš kraj, bližnji in širši okolici. Zahvala tudi občini Kamnik za dodeljena sredstva, zato bi pozdravil župana Antona Smolnikarja in predal mu besedo. V imenu konjeredskega društva Tuhin pa želim vsem zbranim obilo zdravja, sreče v letu, ki prihaja. Če se prav spomnim, sem bil že prvič in tako vsako leto z vami in seveda navdušen, da se ta tradicija ohranja in da je vsako leto več udeležencev te blagoslovitve. Mislim, da je prav po vzoru vaše prireditve, vašega srečanja tudi v številnih drugih krajih občine podobna blagoslovitev in mislim, da je to prav. Še posebej zato, ker so to praznični dnevi in ko tudi vsi tisti, ki ste povezani s kmetijstvom, malo lažje pridete sem in seveda da ta rahel sneg, ki je včeraj padal tudi tu, seveda napoveduje ene lepe praznike. Včeraj smo praznovali, danes praznujemo dan neodvisnosti in pričakujem seveda, da bodo nekoliko olajšani delovni dnevi tudi v prihodnjih dneh.